Dragi rojaki, člani, prijatelji in vsi gledalci, bodite lepo pozdravljeni. Pri 61. obletnici Slovenskega doma San Martin in pri 73. obletnici, odkar se daruje slovenska maša v tem kraju. Danes in tako kot lansko leto bomo bili virtualno povezani zaradi znanih razmer pandemije. Želimo, da bi ta čim prej šla mimo nas in si tako lahko srečali v slovenskem domu. Naše slavje bomo pričeli z argentinsko in slovensko himno, v poklon našim državam, v kateri živimo in v kateri pripadajo naše korenine. Живи на всі народи, в'єкра, коли вовчок.
Spoštovana predsednika Slovenskega doma San Martin, gospod Marko Školj in zadevnjene Slovenije, inženir Jure Komar, cenjene članice in člani Slovenskega doma San Martin, dragi rojaki in prijatelji, dober dan. Na veleposlaništvu in v Sloveniji smo zelo ponosni na vaše aktivno, dolgoletno, neprekinjeno delovanje pri ohranjanju slovenskega jezika, kulture in običajev, krepitvi slovenske identitete, pripadnosti in vezi z matično domovino, sodelovanje z drugimi društvi in člani slovenske skupnosti v Argentini, ter promocije krepitvi medsebojnega zaupanja, ohranjanja domoljubnosti, ponosa pripadnosti slovenstvu in predvsem veliki pozornosti, ki jo namenjate najmlajši generaciji. Iskrene čestitke ob 61. letnici delovanja Slovenskega doma San Martin. Letos pomembne obletnice praznuje tudi organizacije, ki delujejo v okviru vašega doma. Iskrene čestitke in vse pohvale Slovenski osnovni Rožmanovi šoli ob 69. obletnici delovanja, Slovenski mladinski organizaciji ob 53. obletnici delovanja, Zvezi slovenskih mater in žena San Martina ob 53. obletnici delovanja, Slovenskemu pevskemu zboru San Martin za 73. obletnico, prav tako pa letos mineva tudi 73 let od darovanja prve maše v slovenskem jeziku pri vas v San Martinu. Tudi sicer je letos pomembno leto za Slovenijo. 25. junija smo obeležili 30. obletnico od razglasitve neodvisnosti. Slovenija je se 1. julijem za 6 mesecev prevzela drugič vodenje svetu Evropske unije. Letos sta Slovenijo obiskali 49. in 50. generacija zlatih slovenskih maturantov iz Argentine. Te dni pa so seveda oči Slovenije in vsega sveta uprte v Tokijo, kjer tudi naši športniki žanjajo olimpijske uspehe. V Slovenijo so se že vrnili zlati, srebrni in bronasti junaki, Tadej Pogačar in Primož Roglič, Tina Trstenjak in Benjamin Savšek. Pred nami so še upanja. In sicer vsi upamo in navijamo za naš sanjski košarkaški tim, in zelo lepo je bilo brati v argentinskem časniku La Nación, da Dončić predstavlja sonce, njegovi soigralci pa so planeti, ki krožijo okrog njega. Ne smemo pozabiti tudi na naše paraolimpice, ki se bodo od 24. avgusta do 5. septembra prav tako udeležili paraolimpijskih iger v Tokiju. Dovolite, da vam na koncu prenesem še pozdrave mojih sodelavcev, Urške, s katero sva vaš dom obiskala konec januarja, ter seveda Maje, Irene, Tomasa in pa ministra za zunanje zadeve, dr. Anžeta Logarja in ministrice za Slovence v zamejstvu in po svetu, Helena Jaklič. Želimo vam vse najboljše, predvsem pa, da ostanite zdravi v upanju, da se čim prej vidimo. Pozdravljam vaš letošnji moto obeležitve obletnice, spomini nas bojo popeljali v bodočnost oziroma prihodnost. Ta pripada namreč tistim, ki verjamejo v lepoto sanj in vsi sanjamo. Veselo praznovanje, srečno in pa kmalo nasvidenje. Spoštovani rojaki, zvrani smo na drugačen način, ki nam dovoli karantena, da lahko praznujemo 61. obletnico Slovenskega doma v San Martinu pod glaslom Spomini nas bodo povljali v bodočnost. Spomini so slike trenutkov našega preživelega življenja. Je vse vrsto spominov, znemirenih, bolečih, žalostnih, srečnih in veselih. Vsi živijo v našem osebnem spominu. Kje sem se rodil, zrasel, učil jezika, navad in vrednot? To so naše korenine, so del osebne identitete. Tudi so skupni spomini, ki nas vežejo kot skupnost, kaj vse smo doživeli v preteklih časih v državnem okolju. V teh spominih so tudi učenja, ki smo prijeli od naših staršev, vzgojiteljev, voditeljev in prijateljev. To je izoblikovalo našo individualno osebnost in skupno osebnost.
S to osebnostjo smo prehodili teh 61 let tukajšnjega doma. Zato moramo na podlagi te skupne osebnosti in skupnih spominov prehoditi te čase preizkušenj. Ko bodo minuli ti časi pandemije, bomo z veseljem oživeli našo skupnost in jo predali novim generacijam, ki bodo vedele, katere so naše vrednote in odkot izhajajo naše korenine. V imenu Zedinja Slovenije, krovna organizacija Slovencev v Argentini, želim vse najboljše slovenskemu domu San Martin in še na mnoga leta. Hvala lepa. Danes se spominjamo, kako so naši predniki pred 73 leti na praznik Marijinega vnebovzetja slišali v okraju San Martin svetomašo v slovenščini. Čeprav v tistih časih je bil več delov svete maše v latinščini. Ko so Slovenci prišli v Argentino, se jih je kar veliko naselilo v tem kraju. Takratni sanmartinski kaplan je bil Slovenec, svetnik Karl Škul, ki je te Slovence obiskoval in videl, kako hrepenijo po materinem jeziku pri sveti maši. Prosil je dovoljenje pri škofu in to se je uresničilo 15. augusta 1948. Pri tej sveti maši je imel tudi svoj začetek sanmartinski pevski zbor, ki prav tisti dan, ko je pokojna Matilda Kogovšek spremljala na orgle in izvajala ljudske pesmi s pomočjo pevcev. Novica o tem dogodku se je širila hitro med rojake in tako sveta maša je postala duhovna in tako tudi socialna vez med njimi. Tako kot je počasi farna družina rasla, so nastale nove družine z otroci. Je tudi bolj bila obiskana sveta maša. Pokojni svetnik je skrbel duhovno za vse te družine, a smrt ga je nenadoma prehitela 22. julija 1953. Bil je zelo priljubljen Slovencem, pa tudi domačinom. Vsak, ki ga je poznal, ima dobre spomine od njega. Tako je bil na začetek, kako se je pa razvijala in kako se še razvija med nami, je zasluga slovenskem dušnom pastirstvom, ki stalno skrbi, da nam pošilja duhovnike med nami. Naši župniki do sedaj so bili sveti Karl Škul, Alojzij Starc, Jože Jurak, Gregor Mali, Jure Rode, France Bergant, dr. Jure Rode, Franci Schenk, monsenjor Jure Rode, Igor Grohar, Robert Brest in sedaj monsenjor Jure Rode. Večkrat so tudi maševali monsenjor Anton Orehar, prelat Jože Škrbec, Lovro Tomažin, Marjan Bečan, Pavle Novak in še drugi. Dobili smo tudi obiski naših škofov, slovenskih ter argentinskih, škof Rožman, Šuštar, Pirih, Jenko, Uran, Štumf in monsenjor Menendez, Melgarejo in Danibale. Kaj se je zgodilo v teh 73 letih? Imeli smo nove maše, več duhovnikov išlo iz našega kraja. Krste, poroke, prvo obhajila, zlate in srebrne poroke in tudi pogrebe. Pri sveti maši smo lahko bili priča tudi, kaj se je zgodilo v domovini, Sloveniji. Toliko krat smo molili in prosili, da bi Slovenija bila samostojna. To se je uresničilo. Ta je vzrok, da nikdar nismo pozabili, kaj smo in da smo kristjani. Skozi 73 let je sveta maša bila pravi vzrok in vez med nami.
imena Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost in mir našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha naj bo z vami vsemi. Dragi bratje in sestre, lepo pozdravljeni, spoštovani odborniki, člani, prijatelji, obiskovalci Slovenskega doma v San Martinu. Z veseljem bomo blagoslovili ta zvon. V Sloveniji, kadar blagoslavljajo nove zvonove, je to velik praznik za vso vas, ne samo za cerkev, za župnijo, ampak tudi za občino in so zastopane različne oblasti. In v Sloveniji je, tako kot v Srednji Evropi, zelo stara, lepa, bogata tradicija pritrkavanja z zvonovi. Za velike praznike, pa tudi ob žalostnih dogodkih, ko nauček pove, sporoči novico po vasi, da je nekdo umrl, pa tudi za državne praznike potrkavajo, potem ob izvolitvi papeža in ob podobnih velikih, važnih praznikih. Za nas po več kot 70 letih življenja v Argentini imajo pa zvonovi tudi, na žalost, drugi simbol. So simbol za veliko naših starejših, sedaj že pokojnih, nekaj še živih, je pa zvon simbol domotožja. Tako kot je bila in je še za moške pevske zbore, potem za moške skupine, oktete, kvartete, zelo znana pesem, zvon za donimi, na tuji zemlji zvonimi. In je to spomin na lepo življenje za nekatere še pred vojno, potem so pa zvonovi utihnili. Pod komunizmom so bili prepovedani z izgovorom, da to kali javni mir, javni red, da moti drugače misleče ali neverujoče. In šele zadnjih 30 let je bilo povsod spet obnovljeno pritrkavanje za ob nedeljah, za praznike, ob žalostnih dogodkih. In tako tudi pri mašah je bila navada, da ravno med najvažnejšim trenutkom pri povzdihovanju posebej pozvonijo dvakrat z zvonovi. Za nas je pa to simbol domotožja, spomina na korenine, na domovino za starejše, za mlajše pa, ko obiskujejo Slovenijo, pa morda, da se povežejo z realnostjo, da je Slovenija resnična, realna država, niso samo lepa nebesa pod Triglavom, kakor jih tukaj skozi 70 let učiteljice z ljubeznijo zvesto učijo v šolah starši doma, ampak da je Slovenija politična, državna realnost. In sedaj je spet dovoljeno normalno pritrkavanje. Zvon ima pa še drug simbol, posebej v katoliški cerkvi za verujoče. Drugi vatikanski cerkveni zbor imenuje vest, kot da je kot naš zvon, ki pozvanja in nam kaže, kaj je prav, kaj ni prav, kaj je dobro, kaj je slabo, kaj je po Božji volji, kaj je proti Božji volji. In ko smo prikrajšeni za lepo, normalno versko življenje v Sloveniji z pritrkavanjem zvonov, prosimo predvsem za ta drugi simbol, ki ga imajo zvonovi, da bi vsak starejši in mlajši, otroci, fantje in dekleta, da bi vsak mogel imel zadosti moči, korajže, ljubezni, da bi spoštoval glas, Božji glas, ki je odzvanja
ki mu zvoni v njegovi vesti, v njegovem srcu, v njegovih mislih in da bi se vedno odločali za tisto, kar čutimo, kar slišimo, da je pravilno, da je prav, da je Bogu všeč. Molimo, Gospod naš Bog, svojega Sina si poslal na svet, da bi ljudi, ki jih je greh razkropil, zbral spet v eno družino in jih kot pastir vodil in hranil. Zaupno te prosimo, naj se verniki, ki bodo poslušali tudi ta zvon, z veseljem zbirajo v slovenskem domu na cerkvene, na slovenske prireditve, naj bodo stanovitni v nauku, v zvestobi in izročilom svojih prednikov in jih posredujejo kljub vsem težavam, tudi naslednjim rodovom. To te prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, ki s teboj živi in kraljuje v občestvu Svetega Duha vekomaj. Molimo, nebeški Oče, tvoja beseda je že na začetku sveta odmevala v človekovem srcu in ga vabila v tvojo bližino. Po svojem služabniku Mojzesu si zapovedal, da so duhovniki naredili srebrne trombe, s katerimi so trobili in ljudstvo vabili k bogoslužju. Poglej na vernike v sanmartinskem okraju, ki so veseli novega zvona v slovenskem domu. Zaupno te prosimo, blagoslovi. Ta zvon in daj, da bodo verniki, rojaki in vsi ljudje dobre volje po njegovem glasu rasli v edinosti s teboj in med seboj ter tako spolnili tvojo voljo. Naj glas tudi tega zvona navdihuje naše misli in usmerja naša dela, da bomo gradili svet edinosti, miru, sodelovanja in ljubezni. Priprošnja svetih zavetnikov našega življenja naj ohranja in varuje naše kraje in našo pripadnost slovenskemu narodu. To prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Naj bo posvečen ta zvon v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Darujmo zdravo Marijo, da bi srečno zdravi preživeli to obdobje koronavirusa, in da bi se čim prej spet obnovilo normalno življenje tudi v slovenskem domu in v skupnosti. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Gospod z vami in s tvojim duhom, blagoslovi nas, vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Lepo pozdravljeni vsi, ki spremljate virtualno prireditev ob 61. obletnici Slovenskega doma San Martin. Že lansko leto smo imeli v načrtu na dvorišču pod lipi namestiti zvon, kar nam ni uspelo zaradi začetka pandemije. To željo lahko uresničimo danes, ko smo dali blagoslovit sanmartinski zvon v spomin na vse, ki so prispevali k nastanku in razvoju našega doma. Zvonovi,
zvonjenje in pritrkavanje simbolizirajo krščansko vero. So globoko povezani s slovensko zgodovino, kulturo, tradicijo. V življenju ljudi so imeli zvonovi zmeraj pomembno vlogo. Merili so čas, naznanjali začetek in konec dneva, sporočali nesrečo, odganjali točo, vabili v cerkev, žalovali za umrlimi, o praznikih pa veselo peli. Zvonjenje je bilo še posebno slovesno takrat, kadar so nanje pritrkavali. Glasba zvonov polepša cerkvene praznike in spremlja človeka o pomembnih dogodkih. Pritrkavanje, ki se je ohranilo vse do danes, je del slovenske ljudske glasbene tradicije, priznana nesnovna kultura dediščina. V preteklosti so zvonovi ljudem dajali upanje ob težkih trenutkih. Svet se hitro spreminja. Človeštvo doživlja hudo krizo. Tudi mi občutimo negotovost in skrbi, vendar glejmo naprej, v prihodnost. Bodimo optimisti. Naj se še dolgo sliši glas našega zvona. Naj ta zvon bavi člane in prijatelje slovenskega doma na druženja in praznovanja. Naj bo ta glas znak, da naša skupnost, naš dom, še živi. Saludo con afecto a quienes están viendo este evento virtual en el 61 aniversario de Slovenski Dom San Martín. El año pasado teníamos planeado instalar una campana en el patio debajo de los tilos, lo que quedó en suspenso debido al inicio de la pandemia. Podemos hacer realidad este deseo hoy con la bendición de la campana en memoria de todos los que contribuyeron a la creación y desarrollo de nuestro dom. Las campanas, su repicar y el toque manual con melodías simbolizan la fe cristiana. Están profundamente conectados con la historia, la cultura y la tradición eslovenas. En la vida de las personas, las campanas siempre jugaron un papel importante. Medían el tiempo, anunciaban el principio y el final del día, informaban un accidente, repelían el granizo, invitaban a la iglesia, lloraban a los muertos y cantaban alegremente en las fiestas. El repique era especialmente solemne cuando se hacía conjugando tanto la melodía como el ritmo. La música de las campanas embellece las fiestas de la iglesia y acompaña al hombre en eventos importantes. El toque manual con melodías, que se conserva hasta el día de hoy, es parte de la tradición de la música folclórica eslovena, reconocido como patrimonio cultural inmaterial. En el pasado, las campanas daban esperanza a la gente en momentos difíciles. El mundo está cambiando rápidamente. La humanidad está experimentando una terrible crisis. Nosotros también sentimos inseguridad y preocupación. Pero miremos hacia adelante, hacia el futuro. Seamos optimistas. Que la voz de nuestra campana se oiga por mucho tiempo. Que esta campana invite a los miembros y amigos de nuestro dom a reuniones y celebraciones. Que esta voz sea señal de que nuestra comunidad, nuestro dom, todavía vive. Thank you.
kar smo do sedaj slišali, videli, so spomini del našega življenja. Življenje, ki so ga začeli naši predniki z njihovim spominom in jih tako peljali v bodočnost. Želeli bi vsi obujati te spomine, ne virtualno, a realnost je ta, da pandemija tega še ne pusti. Zaupanjem, da se kmalu med seboj vidimo in tako dali slovenskemu domu tisto življenje, tisto veselje, ki zdaj manjka v njem. Dragi rojaki, člani, prijatelji slovenskega doma, spomini nas bodo popeljali v bodočnost.